Kao, probao? Ja, daj še roku, probamo. Desno, na gib, levo, gor, dol. Idem za večjimi višino najprej. To so velike hode, predvsej se mi zdi. Težište je vrede. Probaj. Glej, ton je 32 do 34 mm. Malo si mi naprej. Kako je to? Kamokoli boš ga držal, da se razbil, ne, če da to izpadne. Ja.